sva si različna, ampak hkrati jaz brez njega si ne predstavljam pura tlajfa, ker vse to, kar jaz doživljam, men on zelo prizemlji in zelo da eno težo. Jaz vedno rečem, da sva mi tako balonček pa kamen. Tako, a veš, jaz bi šla v nebesa, on bi pač tle bil. Ampak sva pa tle in sva ok. Ja, no in v bistvu že od začetka sva šla čez ful izzivo, sva se ful gradila, predvsem jaz. Boštjan je iz zelo zdrave družine, zelo lepmi odnosi, jaz pač ločitev in vse sorti in sem ful kratela zbežati in vse, ampak zdaj sva pa poliko meni on rekel, ej, Nika, jaz bom ostal s tabo, ne glede na vse. In sem jaz tako, res? In mi rekel, ja. In od takrat naprej, no, drama, a veš, mi dva sva pač happy, skupi in želiva si 5 otrok in tako, a veš, tak. Mi dva sva in ful mi je všeč, ker je ful ene podpore, pa spodbude, pa hkrati, ker sva tukaj različna svetova, se vsake toliko vprašava, ej, dej, kaj bi tebi delovalo, kaj bi ti, mislim, ful se proboval skladiti. Najprej bi rekel, da je to neko medsebojno spoštovanje. Se mi zdi, da je to najbolj pomembna stvar, ker saj jaz sem tak, da to, kar bom videl neko spoštovanje od njej, bom tudi vračal to spoštovanje nazaj. In če se zgubi to spoštovanje, ni, po mojem mišljenju, ni prihodnost več v tej zvezi. Spodbujanje je druga stvar, jaz njo spodbujam pri njenih stvarih, ona mene pri mojih, komunikacija, posvečanje. Vse pomalo, pač ena stvar ne more delati dobre zveze, ne more narediti, da se dva človeka ljubita in mislim, da vsega pomalo mora biti. Tudi slabi stvari. Tudi neke slabe stvari pri osebi se mi zdi, da te lahko spodbudijo, da imaš še raje to osebo, ki hoče spremeniti in potem da ta stvar po neki po eni strani to frustrira, da se že zaljubiš v to slabost. Zanimiv pogled. Nisem še, mislim, iskreno mi ni še noben tega tako predstavil, kakor si ti zdaj. Da se znaš usedeti, da se znaš pogovoriti, da znaš najdeti nek kompromis, znati je treba popuščati. Ne vedno iti na vso silo, ne, pa trditi svoje. Včasih je treba popustiti, reči v redu, lej, imaš prav, ti misliš tako, jaz mislim tako, jutri je nov dan in gremo naprej. In pač treba je v bistvu človeka sprejeti z negativnimi in pozitivnimi lastnostmi. Ne samo postrgati smetano, to, kar se dan danes dogaja, da v bistvu ta nek, bom rekla, človek 21. stoletja konstantno hrepeni, hrepeni, po boljšem, ne, to ni dovolj dober, grem tja, tam bo boljš, tam bo, ne bo, ne. Kamorkoli boš prišel. Kako bi dobro to rekla, ne bo, je jasno. Jaz sem vedno vedel, da sem vam uredil. Razumeš, jaz sem iz tega shajal, če sem uredil in če sem vedno boljše. Jaz nisem nobene potrebe čutil, da iščem zdaj nekoga drugega, če sem že imel nekaj, kar je v redu. Zdaj, zakaj bi razdelal neko zgodbo, ki je bila zame uspešna, zato, da bi lahko mogoče bilo pod nekimi pogoji druge še boljše, sem nisem videl poante. In dejansko se mi zdi, da ko sem odraščala in rasla skupaj, da potem te tudi sem še utrdil. Tako da bi rekel, da je ta najena zgodba rasla čez skozi čas, da spet ni bilo posiljena, bom rekel, ne. Da so bila mlada, ko so začela, ampak da so nekako, meni je vedno bilo pomembno to spoštovanje partnerja, se pravi, da jaz sem spoštoval njeno samostojno osebnost, ona je moja, in da jaz nje nikoli nisem poskušal spreminjati oziroma oblikovati po nekih svojih pripričanjih in ona mene ne. Se pravi, ona ima določene fore, jaz sem določene fore, jaz jih zdaj že vem, ona jih ve, vem, kaj je za njo pomembno in ona kaj je za me, tisto je postim naredi, jaz naredim zase in potem lahko oba normalno funkcionirava. Je pač mi je zelo podpirano na tej moji poti in pač to naj bi tudi zdaj, no, se mi zdi, zelo drži skupno, redko daj se tudi skregava, res redko se mi zdi, da se res tako, no, pol se dobro razumeva, no, oziroma to nekako spoštovanje en druzga, spoštovanje žen en druzga, no,
da pač predvsem to, čeprav skup živimo, pa imamo ne vem, neko skupno življenje, pa ne vem, tak, skupno otroke, pa to, ne, da imamo tudi potem še na koncu vsak svoje življenje pa svoje ambicije izven tega najnega skupnega življenja. Ne. Veliko stvari mi je povedala, ker mi je dalo misel. Ne. Tako da ja, pač to je pa moja ena stvar, drugo je pa, pač da sva oba dva malo tako, ješ, balkansko temperamentna, da pač, ješ, to je neki, ne, ker je verjetno obema fajn, ker klika, ne, ker pride skup, no. Tako da, po moje, no, so to dve bistvene stvari, pač da rabim nekoga, da pač mi je, pač, a veš, ono izziv, da ni, ješ, da tudi ima svoj prav, da se zna zase postaviti, pač jaz z šibkimi, pač s šibkimi karakteri, ne da ne morem shajati, ne, ampak pač nimi, ne počutim se najboljš, ne, v njihovi bližini, rad imam pač močne ljudi, ne, močne, pač močne, moške, močne ženske, a veš, močen folk. A zdaj bodo mislili, da imaš tam eno možačo z rame, ja, ne, dvi, ka deadlift 250 ja, kila. Ja, ne, ja, ne. Merko pride in ona, z Tamari in on se vrti, ja, tri dli, ker on je do 60 kila, ona pa do 100, ne. Ja, ja, točno to,